Hvala za besedo. Evropski kmetje, prav tako evropska kmetijska politika so lahko ponosni na to, kar je bilo na področju dobrobiti živali narejeno v zadnjih 10-15 letih. Sam sem podrobno spremljal ta razvoj dogodkov v svoji državi, v Republiki Sloveniji, kot kmetovalec ali pa če hoče tudi kot kmetijski minister. In poznam prizadevanja kmetov, kako so spreminjali hleve, tako v govedoreji, prašičereji, kako tudi v perutnini in mislim, da je bil res narejen zelo velik napredek in znatna sredstva so bila prispevana tudi iz evropskega kmetijskega denarja. V naslednjih korakih je potrebno zagotovo najprej videti, kaj od tega, kar smo si zapisali, že storjeno. V korakih, katere še kdo ni naredil, se je potrebno pogovoriti, da jih naredi, da bo kmetijstvo v Evropi enotno in da bomo imeli zagotovilo, da je za evropskim kmetijstvom tudi enotno politika na področju dobrobiti živali. Za naslednje korake je zagotovo potrebno skupaj s kmeti, kako tudi s potrošniki, spregovoriti in trezno premišljeno iti korak za korakom naprej, ne biti prehiter. Na drugi strani pa mislim, da je nujno potrebno, da smo zelo kritični in damo podrobnogled tudi tiste države, odkoder uvažamo mesne izdelke. Kajti lahko se nam zgodi, da bomo ob brezkompromisnem in nekritičnem uvažanju takšnih izdelkov zelo ogrozili tudi evropsko kmetijstvo, evropsko živinorejo in kot je bilo že danes rečeno, najprej bodo propadle male kmetije v območjih z težkimi pogoji predelovanja. Zagotovo pa bo potrebno biti pozoren pri teh standardih za dobrobit živali, tudi pri vseh trgovinskih sporazumih, kajti tam je pa nova past, da lahko zaradi neenotnih pravil evropski kmet zopet potegne kratko plat.